Manca Izmajlova in Benjamin Izmajlov, mednarodno uveljavljen zakonski par, pevka mezzosopraniska s prelepim glasom in virtuoz violinist. Tokrat z največjih svetovnih glasbenih odrov prihajata na najmanjše slovenske, med njimi tudi v Šentrupertski kulturni dom. Današnji koncert gre v serijo, je četrti iz serije 100 srčnih koncertov. To so koncerti, ki so nekako subvencionirani in na državni ravni zato, da se gre v najmanjše kraje, tudi v vasi, in da se prinese živo, kvalitetno glasbo med ljudi. Take, ki morda ne bi prišli do mesta, take, ki mogoče jim zdravje ne dopušča, take, ki mogoče jim finance ne dopušča. Tako da 100 srčnih koncertov, mi smo jo nazvali turnejo optimizma, dobre volje in lepe glasbe. Glasbeni repertoar je bil tudi tokrat zelo bogat. Najlepše pesmi iz albumov Slovanska duša in Slovensko srce, to pomeni od venčka slovanskih pesmi, češke, ruske, hrvaške, srbske, do priredb Avsenikovih melodij, slovenskih popevk, filmske glasbe in vse nekako ob spremljavi orkestra na CD-ju ali pa mojega soproga zraven kot violinista, tako da zelo tako veličastno, srčno in veliko dobre volje. Kje je tista deklica, v vrtu je sedela, lepa kakor rožica, pesmice je bila. Z možem Benjaminom sta postala zelo priznan glasbeni tandem. Je privilegij, sploh ker se dobro razumeva in se dobro dopolnjujeva, pa kakšno šalo počva skupaj na odru. Tako da, ne vem, po izkušnjah sodeč, ne glede na, če je to najmanjši odr ali pa največji, naj jo ljudje radi vidijo skupaj na odru. Odziv ljudi na dosedanjih koncertih, tudi na tokratnem v Šentrupertu, pa je vedno odličen. Krasno. Včeraj smo bili na Gorenjskem, v Kamni Gorici. To so taki v bistvu kulturni domovi, ki sprejmejo tam 100–150 ljudi. Zelo dobro so obiskani koncerti in zelo pridejo po koncertu, me objamejo, stisnejo roko, tako veliko jim pomeni, res. Pa mislim, da je ideja res originalna, do zdaj nihče ni še kaj takega si zadal. Ker glasbo več ali manj poslušamo samo še prek televizije, prek radio, prek laptopov in kvaliteta vse bolj pada in teh živih emocij, ki jih pa lahko dobiš na koncertu v živo, jih je pa vse manj. Ali pa so to samo neke veselice. Sicer pa zakonca nastopata kajpak tudi na mnogo večjih odrih, kot so ti v sklopu turneje 100 srčnih koncertov. Za vsak koncert so enake priprave, mogoče več koncertov en za drugim, pa le priprav malo manj, ker se že nenehno v pripravljenosti, ampak ne vem, pač jaz sem tako ves čas v formi, jaz to jemljem kot šport, vežbam vsak dan, zdaj ko bom te koncerte dala mimo, še naslednji vikend grem v Moskvo, imam tam koncerte v Moskovski filharmoniji, tako da moram biti ves čas pripravljena. V bistvu se kaj dosti sprostiti ne moram, dokler je sezona. Sicer pa je Izmajlova pred kratkim v tandemu s Slavkom Ivančičem nastopila na Slovenski popevki. Super, 3. mesto publike, pesem že obeta, da bo pesem tedna na nekih radijskih postajah, vem, da je bila že predlagana. Tako da dobro, in tudi za mene je bilo s Slavkom Ivančičem zelo prijetno sodelovati, super človek je, stari maček, veliko ve in tudi jaz se lahko od takega rockerja marsikaj naučim. Kljub netrpenem urniku pa ima naša sogovornica v bližnji prihodnosti še nekaj načrtov. Ja, projekta CD-ja sta dva v pripravi, oba z orkestrom. Eden je Slovanska duša 2, ki se pričakuje že kar dolg časa, drugi je pa album, ki bo izdan tudi ob 60-letnici Avsenikov, tako da tam bi bile pa najlepše priredbe Avsenikov z simfoničnim orkestrom, tudi izdane tudi za nemško tržišče. Drugače pa zdaj imam približno 20 koncertov v naslednji sezoni v Rusiji, tako da moje sile so predvsem tja uperjene, takrat, ko sem pa v Sloveniji in mi čas dopušča, pa grem pač na 100 srčnih koncertov po vseh z veseljem. Na planini je živel